Danes sem pa šofer od Omarja. Ja, prav ste slišali. Omarja Nabarja. Na postaji sam stojim, se bojima se smejim. Fantje so me prosili, da če bi jih pelil do Bohinja, kjer imajo koncert, kaj češ lepšega? Najbrž se sprašujete, kje je Beja. Ni panike, jaz se poberem zdajle, ker je pač danes delala. Jo poberem, pa pa še ostale fante počas enega za drugim. Ura je 4, čez 15 minut moram pobrati to prvega. Sta na prehodu? Ja. Čeka, greva nazaj. Živjo, Rok! Živjo. Greva, ker zdi službe direkt. Evo, pa je prišla iz službe. Nadzrihtana, katastrofa. Ne moram takati po srajčki, model, ko pa še roče. Zuni je 30 stopinj, ura 4 popoldne, mi gremo pa še na koncert. Tokrat res ne bova zamudila. Ne, v bistvu danes sem jaz šofer. Na driver sam kap. Kaj bi jak ledela? Štulim pojma, se, ona štulim! Tako kot vedno. Štulim! Ja, kaj ne jaz doma kuham ali kaj? Spravljam. Ja, lahko bi, ne. Vrede. Ura je 15.04. Ja, luksuzno. Zdaj le bi mogel že pobrati basista, ne, njihovega, urgla, ne. Ampak, malo moramo zamujati, ne, se to... Muzičar. To je vse en rock'n'roll. Muzičar. In v šestih moramo biti na tonski vaji. Kje pa imaš kaj? Upreme? Imam tam, pa da, Omar. Ja, pa Romar. Evo jih, muzičari. A ti snemaš to? Ja, valjda. Kaj ne boste? A če ovo da izađe na televizor, kad da gledam? Gitaro za 100 euro. Idealen nadomestek za špile, ki so v bistvu riskantni za kitaro, da bi igral kitaro za 3 ljudje. A to ful fajn gori, lahko jaz probam v pesi pa se. Za pice, a veš, to bo ful dobro gori. Mi smo ready. Samo Omar je še ni. Samo Omar še bo sandvič. Če pogledam, ne, so že kar peden band, jaz prav dost ne pričakujem. Kaj oni tri ozadi spijo, kako me, se jih sploh ne vidim. Zdaj prej. Tako zgleda band, pred špilom. Pravim, da po špilu dnevo, mi smo pa spet mrtvi, ampak zaradi drugih substanc. Tako? Zaradi soka. To, ja. 100%-nega B-vitaminskega B-vitaminskega soka. To te zvije. Vitaminozo imamo. Vitaminozo, ja. Ti prvi vitaminozo, faše. B. A ni to un kanal tam na unji strani? A ni to, a? Tam, gledaj. Če bi to iskalo, verjetno ne bi. To bo res ne bilo najdemo. Zamudili smo na tonsko, ker bi bila drugače ob 6. Zaradi šoferja. Tako da v bistvu bo ob 7. Zaradi šoferja smo zbudili. Ne. Zaradi prometa, zato ker je Omar mogel na posenvič. Zato ker je na Bledu ful gužve. Ful nepričakovano. Ful šok drugače, tako mislim na Bledu. Čišču. Na Bledu res ponovat ni folka. Ej ga. Ja, lej, tako to je, pa neš drugače. Tako je to. Evo, fantje se pripravljajo na tonsko. Takole to zgleda. V bistvu tako, garaško delo. Kaj da bi fizikalci, zdaj, trenutno, ne. Pol bojo pa uživali, malo bolj. Omarjeva tonska, čeprav je on tle. Omarjeva tonska zgleda takole. Je kdo pa dela tonsko? Peko.
doma. Zdaj smo me cipo za to. A ja. Pa me se ne da. Nekjer lepa gitara. Dobro zglešena. Pa ne lepa. Odprl še nekaj nekaj časa. Ja, ne lepa. There's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. A greva midva na empir, veš? Greva na eno pivo, ta česko, oni tole počnejo. No, zdaj sva tle v kanalu, v Ribčem ulazu. In je ful, ful hud plec, ker spodi je tako kanal in tam kol so bakle. In ko bo to pržgan pol, ko bo tema, ne, to bo moja taka magija, to je tako lepo. In oni imajo vsak let festival. In tle imam zdaj urnik, ne, ne bom vam se ga brala, ampak 12.7. je Omar Nabr in piše: izredno aktiven pevec, ki je zaslovel zmago v bitki talentov in izdal 3 avtorske albume. Letos pa nas je ponovno zastopal na pesmi Eurovizije s komadom On My Way, ki ga bomo zihar slišali tudi. On No, the best, mi se li stari kvalit. Vse jaz sem to spoznal. Res. Ne, super. Zdaj gre od kombija, ker mora Omar dati rekel zgar. Ja, lej, zjebel me bo, kaj? Ja ne, valjda, mora se obleč, ne, da... Ne, škoda, po mojda. Ampak tam res klima v zadi piha, veš? Mislim, ja, piha, veš, prepiha, stari, vse se reče kanal, stari, prepiha, skozi. In to pol vpliva na tvoj glas. Ja, in na moje počutje, in to ni okej, sto dobra ne reka zgor. Pol bo zvenel belka metalc, ne? Ja, exactly. Tako da, hočemo obleč Omarja. To je to. Zato, hvala rok, da greš pole z mano, da me podpremeš, kaj ta prava zvezda, ne? Da, je, valjda, ne. Sem šofer in bodyguarda, ne? Exactly. Tako je. Tako da ne. Poglej, to je ta garderoba v naravi. Kako? Ja, ja. In kaj zdaj? Zdaj boš imel najprej akustično? Ja, akustičnih 45 minut. Ja. Potem pa z bendom. Da ga malo z rokama najprej, moram na malo greti. Čakamo na koncert od Omarja. Ura je 20.19. V bistvu bi mogel že začeti, ker je 2017 bi mogel začeti. Smo pa klele v paviljonu v Bohinju, kjer je festival Kanal, če ste kdaj slišali, pod mostom. Ponavadi iz ceste se ga ne vidi, ampak zelo zanimiva scena. Na odru z mano je že Omar Nabr! Evo eno veliko dobrodošljico, tako pravo bohinjsko. O moj izvedi. Wise men say, ker bistvo mojega sveta ne pozna, vse resnice in soza. V apah, ko moral bom nazaj, za mene vedno bom manj. Zdaj me pa zanima, ste pripravljeni za malo rock'n'rolla? To, ta mali najbolj glasni. To mi je všeč. Da to posnamem. Le, mogoče res mi smo, ajde.
the last thing I was on. I can get a feeling that I'm in the dark, and I feel by my side. Oni ne žrogi, pa odnosno se ko. On se šuferi, ja. Tari, kako si dobro igral danes, ti za desne. Špil je bil vrhunski. Moram povedati, da že kar nekaj časa ni bilo tako zelo dobro odzivnega špila. Lele je bila pa magija. Magic, resno. Še pridemo. Pa še Rok Brodnik je par še en komazen grad. Sam ful je podoben tvojemu šoferju. Ja, to sem tudi jaz razmišljal. Pizda zihrsta brata. Takole se pa pol pakirajo. Počas. Za domov je pa traja pol. Tudi 3 ure. Se tudi za tja je traja. Zadi stari. Ne, ne gre stari, to gre sam to gor. To je res nekaj. Evo, Omar je bomo zdaj pogled naredil. Nekaj bomo štisnil. Servis. A to je zakompliciran pol, ne? Super. A ste zdaj ready, fanti? Za domov. Za domov. Ok. Za domov.